Dobro jutro in ponovno pozdravljeni v Lidlovi Litanici. Ne se pohvalim, da sem danes večkom preostal in sem že en krok odlaufal in moram reči, da se res super počutim. Ves čas vmes sem se sprašoval, zakaj to ne počnem večkrat, ampak ja, tudi meni zmanjka aktivacijske energije včasih. Danes imamo večkrat na sporedu večkrat bolj aktiven trening, včeraj smo bili malo statični, danes bomo pa kar naredili malo bolj par vaje za celo telo. Če bojo za koga prezahtevne, naj bomo jih moramo malo umiliti, malo olajšati. Naj se še predstavim, moje ime je Anže Avler z Lidlove Vitalnice. Lidlova Vitalnica, to je pa tam, kjer skrbimo, vsaj poskušamo, se trudimo, zato da ste vi čim bolj zdravi, fit, da ste aktivni in pa da ste tudi malo pripravljeni za okopalke. Tako da nič, dajmo se mi kar lotiti. Čudno, ta teden je rdeča nit brisača, spet predlagam, da si najdete nekje malo daljšo brisačo. Če jo nimate nič hudega, lahko je tudi trok odmete. Boste lahko tudi brez, no ampak za zdravljanje je pa tak zanimiv pripomoček. Priporočam, da se mogoče prej mečkan vrt pred temi vami, da se vsem malenkost ogrejete, drugače pa tudi dalje ta prv sklop vaj namenjen ogrevanje. Vaje imamo danes razdeljene v tri sklope, prvi del pa smo že omenili, je deloma pol ogrevanje, potem imamo ta glavni power del vaj in pa ta zadnji del finisher. Pa bomo kar začeli, pa smo. No? Ne samo gledati, delati, od gledanja ni nič, da se razumemo. Najprej samo pogledajte, potem pa gremo skupaj, prav? Prvo začnemo samo odkoli. Hodaš po rokah naprej, kar teža v roke, na roke, na roke. Zadržiš 5 sekund, paziš na aktiven trup, pa gremo po rokah nazaj, kar teža v roke. Držiš, držiš, držiš in na koncu po čelu. Zadržiš, držimo. Pa kar spet, kar gremo tako dinamično, 3-4 ponovitve. Držiš, držiš rame nazaj, stisneš trup, gremo spet po rokah nazaj. Držimo. Kaj smo? Še enkrat, pa tokrat malo dlje časa držimo po čepu. Vsi. Dobro. Poglejte naslednjo. Naslednja vaja. Upora na rokah, v plenku. In gremo. Roka. Noga. Zdaj probamo to povezati. Noga. Roka. Držiš. Držiš. Sploh ni tako lahko, kar zgleda. Zamiramo. Noga. Roka. Držiš. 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 Še enkrat, še enkrat. Ne, super, kaj drsijo. Ker imam dodatno oteževano okoliščino. Še enkrat ta druga. Še kje razbil z noga. No, tisti, ki vam to dela težave, a ne? Greste lahko samo vadovarno oporo zadržite, samo se igrate noge, roke, ni treba skupljene. To je kar napredna izvedba. Dobro. Naslednjo spet samo povedajte. Opora na podlaktih. In gremo rotacija. Cak. Pogledaš za osmeri rotacije. Pogledaš z bokom. Gremo vsi skupaj. Pet vsako stran. No, da se nas pa sosedje prehiti, bojo pa začeli vrtati. Tako da upam, da se bomo še kaj slišali. Zamenjamo še enkrat nogo. Roko, no, pardon. Zarotiraš. Zatiramo. Še, še, še. Ni toliko enostavno, ne kot zgleda. Ok, to je bil prvi sklop, ki tudi spada pod ogrevanje. Če ga delate sami, če imate dovolj časa, naredite malo večje število ponovitev ali pa dva kroga. Ne? Kar vzemite si čas. Zdaj smo narediti en šlukac, potem pa začnemo s glonivo. No, naslednja vaja, pa rabimo tole brisačko in pa najprej samo pogledaj. Tukaj bomo naredili vajo, pri kateri bomo dve muhi na en mah. In sicer stegneš, pritek, sklica. Dobro, ker vejemo skupaj, smo. To se pravi 8. Stegneš,
k sebi, dvigneš. Čas. Če komu dela težave, ne, ne naredi sklico takole. Pa ustane na kolenih, dvig. Na kolenih. Ne. Paziš pa, da je trup čvrst, da vzameš boke medenico s sabo. Da ne ostanejo dol. Še. No, jaz sem zdaj vmes pozabil štet, mislim, da je ta zraven. Smo se zadihali, kaj je šlo. Meni je všeč vaja, ker res na hitro naredimo dve stvari. No, naslednja, pa bomo pa takole. Kar vzamo si malo prostora, kakor pač imate v stanovanju prostora, roke so tukaj, prošlo narazum, v globok počep in hodeš širok, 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 kar gremo, gremo. Še, še, probaš stegat roke, še imamo, vstaneš, pa gremo iz tega pet počepov, globokih. Ena, dva, tri, štiri, pet. Kar se ne zadihamo. No, in iz tega slova prvega kroga imamo še eno vajo, se vležemo na hrbet. Noge so stegnane, brisačo držimo mečke širšo od ramen in probamo v bistvu naš cilje, da roke brisačo potisnemo čim dlje v stol. To je naš končni cilj. Če bo kdorkoli imel tukaj težave z lebenim delom, ne dela navadne upogibe trupa, prav? No, tisti, ki pa štima, ki ni nobenih težav, pa naredimo teh 8. Tako, kar najprej pritisneš lebeni del od tam, in se prek ledvenega dela zazivaš. To je 3, 4, 5, 6, 7, vedemo in 8. A smo, spet smo na začetku. In sicer sklece, pa dvigi. Zdaj že vemo, kaj delamo, tako da kar prejemo čez. Pa lepo, nekje lovimo 8 ponovitev. Dvig. 2. Čas, zavesno. 3. 4. Čakamo, Martin, upam, da delaš. Nisem te videl zdaj že 6 tednov. Predvidevam, da boš po vseh telih vidih izklesan. Ne bom te spoznal sploh. Kar pozdravljamo. Gremo po čepih, hujemo po čepih, pa potem po čepih. Kar držiš, se znižaš in šimo. 2, 3, 4, 5. Globok, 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 globok. Kar še malo držiš. Stegnaš roke iz tukaj. Gremo, naredimo 5 globokih. 4, 5. Smo. In pa še trup, kot prej. Skratka pri teh upogibih trupa, probaš roke, brisačo, potiska čim bolj vzgor proti stropu. Kar gremo 8. 3, 4. Še enkrat ponavljam, če bomo delali težave, ne dela čisto navadno upogibe. 6. Še. 7. 8. Ok, čestitam. To je bil konc drugega sklopa. Spet čas za kakšno šljub vode. Kar malo se dihamo, jaz vam sam pokažem, da boste vedeli. No, zdaj pa imamo sklece za ostajanje, ne bomo delati s poskokom. In sicer narediš sklecu, mečkan širši naskok, samo ostaneš. Tisti, ki nam delajo
sklece težave, greš samo v oporo. Dobar? A smo? Gremo 8 polovitev. Hop, kar želite. Ajde, fantje, da vsi sklecali, sve razumem. Štiri. Pet. Šest. Delate. Sedem. Osem. Počivamo. Počivamo. No, jaz sem se danes že to drugi spotil. Je pa veliko lažje začeti, če se prej malo aktiviraš. Saj jaz se kar rabim veliko časa, da se zaženem, po domače rečeno. Pa se pa ne ustavim. Ok, naslednje. Gremo takole, spet bomo tole punca. Probaš imeti močno stegno. Zakaj nad glavo? Zato, ker smo potem poravnali trup in pa močno aktiviraš še hrbtne mišice. In gremo sicer. Najprej pokažem. Okay. Aha, pa kaj držiš tole, probaš komolce nečkem zaviti naprej. Tako, držiš. In gremo. Izpadni, izpadni, štiri, pa pet počepov. Pa kar gremo. Izpadni, zamenjaš roko, izpadni, z vsako dvakrat. Ok, se kar postaviš, šibaš naprej, pet počepov. Dva, tri, štiri, pet. Večkom pauze, pa še enkrat obrnemo. To je zdaj tretji sklop, tako da veste, kje smo. Tisti, ki vam verjetno dela težave, ker tukaj je kar problem z gibljivostjo, ali tako, ki smo včeraj že omenili, imate lahko brisačo tukaj. Pa večkom jo vlečete danes. Gremo, še enkrat so izpadli. Kaj gremo? Vsako dvakrat, nazaj. Dva, tri. Nekaj me zanesem. Počepi. Eden, dva, tri, štiri, pet. Stihate se in pa samo še zadnja vaja. Zadnja vaja. No, do zdaj se ni malo spotil, se verjetno malo naš nerca. Tako da ga spodbujam, da se nam pridruž. Gremo, še enkrat imamo sklece, postavljamo. Probamo loviti nekje 8 minut. Pa kaj gremo. To se pa sklica. Gremo gor. Tri. Štiri. Pet. Šest. Delamo. Stisnemo še eno. In. Pomagamo šteti osem. Zaploskite se. Si. Če ste šli tole vse čez, takole, bravo, to se pravi, ste kar v spodobni telesni kondiciji. Zdaj smo sami štukac narediti. Krasen, prav, hvala. V bistvu se moram jaz vam se hvaliti vsem gledalcem, vsem, ki nas redno spremljate, ker v bistvu vi poskrbite, da jaz vsak jutro vstanem in naredim trening, a ne? Ker drugače, iskreno povedam, jaz sem bolj popoldanski tip, zjutraj mogoče kakšen kardio, ja, grem laufat, ampak za resne power vaje sem pa bolj, mi pa bolj bolj odgovarjajo popoldne, moram priznati. Ponovno, hvala, da ste bili z mano. Vse naše osebine najdete na Lidlovem Facebooku, na Lidlovem YouTube kanalu, kjer imate vse vaje razdeljene, si jih pogledate nazaj, jih lahko naredite. Jaz vam res priporočam, če kdo še ne dela, ne začne, mogoče ja, en teden, 14 dni, je težko, ampak kad ta čas prebrodite, boste pa videli, se vam odpre res čisto v svet. Mogoče se to iz mojih ust sliši malo smešno, ampak res, res je tako. Tako da vam polagam na srce, če še niste aktivni, dajmo začeti. Hvala za danes in pa se vidimo jutri. Jutri bomo pa naredili malo več gibljivosti, mobility, kar mu mi pravimo, tako da smo v bistvu potem v tem tednu pokrili vse. Hvala in pa lep preostanek dneva.